pozdravljeni, dragi sončki in sončnice. Neki časa se nismo videli, ampak zdaj smo na Hrvaškem in sem mi tako like, alo, to je odlična priložnost, da vam pokažem malo, kako izgleda moje življenje. Postavil sem se sem pred našo barko, ki je ful jač od te, na kateri smo zdaj. Ne smem preveč glas govoriti, da me ne bojo vrgel dol v vodo, ker je pa je ful mrzla. Zdaj smo prišli do neke stare potopljene barke in se gremo tako potapljati v mrzlo vodo. Bomo videli, kako bo šlo. Kot sem rekel, gremo zdaj gledati razbitine, ker vidite, je leto 2024 in ženske veslajo na mest moški. Feminizem! Mene to gzebe. In zdaj gremo še v to ledeno vodo. A kdo ve, koliko ima voda stopinj? 13, 14. 12 stopinj. Ok, zdaj smo prišli do sem, jaz sem veslal celo pot, kot ste videli prej. Zdaj gremo se potapljati in gremo pogledati, kakšna je ladja. Naredil bom ful tak lep cinematic edit z lepo glasbo, ampak v bistvu bom ves čas navznotar trpel in navzven. To snimaš, kaj nisi pojedal, mi se ponorce delamo. To je point. A se lahko prvežemo nekak skupaj? Veselno je čas za... Smrt. Poživi. God damn it. A si bi amal? To je Branko Paj. Potaplja se z mano. Večino to dobrih posledkov bo videl bo moj, banda. Ja, zdaj kar je pod vodo bo moj. Ja, pravljam se noter, ful me sebe umiram. Ampak hočem dobiti en ful dober shot pod vodo. Kaj imaš, kaj sem ideal? Ne, ker spod ne vem, kako se gleda. Ja, drač dobro, še 20 metrov, kaj naprej. Okej. Lepo hvala. Bliža se konec prvega dne, danes je bil prvi cel dan. In zdaj se odpravljamo na pomol iz kamnov, kjer bomo imeli zaključni trening, ker živimo zdravo in promoviramo zdrav življenjski slov. Zato tudi zdaj s kolegom Veslava ne uporabljava motorja. To dobro, ja, nas se bom popet trudil najfast do voda. Zdaj smo prišli do jezera, dejansko je slano jezero, čeprav kakor sem zdaj letel z dronom, je kinda zgledal, kada je povezano z morjem. Kdo bi vedel? Ja, snemal sem z dronom in so mi vsi ljudje pobegnali in zdaj sem sam. Doben ga ni nikjer, tako da moram zdaj malo laufat, da jih ujamem in posnamem še vse ostale stvari s kamero do konca. Trenutno se nahajamo na otoku Pašman in kakor vidite, imamo skupinski trening, ker smo fit. Vsi razen mene, ker snemam, razen v tej trenutni situaciji, ki imam spet profesionalnega sem malce razma za kamero. A gremo malo potrenirati. Tajmo. Let's go.
Yo, what's up? Dobrodošli na sosednji jadrnici. Za razmno sva je zamenjala, zaradi tega, ker moramo posleče par materijala, neki materijala. In jaz sem se odločil, da bom vozil jadrnico. In zdaj imam posadko, ki mi je očitno kar zaupa. Trenutno se nahajamo na Kornati, kar je otočje na Hrvaškem, kjer smo že cel teden. To, kar vidite tukaj, je dejansko maketa vasice, ki je bila zgrajena za snemanje nekega filma, pozabil sem kjerga. Ampak izgleda ful cool in ful je lepa scena. In to je vse. Včeraj sem šel prepozen spat in zdaj sem ful utrujen. Ok. The size of your thighs and your eyes. I really, really, really. Nisem še govoril o tem, ampak tukaj je 5 jadrnic, ena od njih je katamaran. In že od začetka dogajanja imamo vsak dan neko tekmovanje. Birajo se točke in trenutno je ena za nas in ena za jadrnico, na kateri stojiva spet z Erazmom zdele. Tretje tekmovanje se že začelo, reče se mu regata, ne vem, kako nam gre. Vedno se znajdem na drugi jadrnici. Že v prvi polovici tedna nisem bil na naši, pa smo dejansko zmagali zono, na kateri sem bil. Ampak zdaj upam, da ne. Ta jadrnica mora biti druga. Zato, da dobimo drugo točko in smo skupaj prvi. Yeah. Tisto je ena od 4. Naša je šla pa za ta otok. In je zdaj nekje, nimam pojma kje. Tukaj je. Mamo to. Nismo zmagal. Pathetic. Anyways. To je to za ta video. Jaz sem se kar dober, jaz ne toliko, ker sem jo ful dela, v en teden sem snemal 19 f***ing video, plus ta je 20. Ampak je bilo fino, ja, bilo je fino. Spoznal sem veliko novih ljudi z različnimi perspektivami, razlogi, zakaj so bili tam. Večina je bilo še vedno klasičnega pitja in zabave, kar je ok, nimo nač proti tem. Valjda so se ljudje prišli imeti fajn, pa malo sprostiti od celega leta dela, službe, no ja, celega leta. To so bile prvomajske počitnice. Malo pozabljam, da je že toliko časa, odkar sem začel snemati pa editati to 2 mesece. Malo se je zavlekel zaradi tega, ker vodje projekta starši niso naučili, kako se obnaša. Preden smo sprocesirali vse želje, zahteve, ja. Ampak dajmo se ne koncentrirati na negativne stvari, ker življenje je lepo, jej. Kljub temu mi ni žal, da sem šel zaradi tega, ker vsaka negativna izkušnja gradi karakter, te naredi bolj zrelega, bolj sposobnega živeti življenje in uživati v njem. Poleg tega upam, da vam je bil vsaj video všeč. Meni je bilo kar cool editati tole, včasih je bilo malo naporno zaradi tega, ker sem prej, kot sem že rekel, zeditil 19 drugih videov z istim materialom in se ponavljal, sem je tako obrahel. Ne morem več gledati teh jadrnic, ampak zdaj mi ratal, obviously, ravno kar ste ga pogledali. Oh, rad bi se zahvalil vsem udeležencem, ki ste mi pomagali, vsem udeležencem, ki ste polepšali izkušnjo in naredili vse to skupaj vredno it. Posebna zahvala, par grad se slišal njegovo ime v videu, gre Erazmu, Glihi, this guy just can't disappoint. Nisem imel najboljšega tedna takrat in mi je ful pomagal snemati, tako da mislim, da lahko varno rečem, da brez njega ne bi bil ta video dober, kot je bil, se bil. Bil je dober, ne?
Like, posebno zvifala, gre pa tudi Nini, ki mi je emotionally in morally supportala pri montiranju vsega tega, if you know, you know. A ja, pa by the way, ne vem, če ste vedeli, ampak vsa glasba v tem videu je bila sproducirana z moje strani. Ja, prav ste slišali, da sem postal tudi music producer, imam YouTube channel, kjer si lahko poslušate vse in se subscribate tudi tja, ker življenje brez subscriberjev je nesmiselno. In to je to. Upam, da ste uživali, upam, da ste excited za vse naslednje videe, ki prihajajo zaradi tega, ker baby let me tell you. Urh Kočar is back. In Urh Kočar bo zdaj objavljal vsak teden, dokler ne bo več objavljal vsak teden. Ampak ima veliko video planiranih, velikih je že zeditanih. Tako da press the subscribe button and put your seatbelt on, because the journey is getting started. Hvala še enkrat za ogled, se vidimo naslednjem. Bye bye.